Dober večer v popkornu s popkornom in super gosti, ki jih imamo danes. Zvone Hranjec iz Šato je z mano, pa potem pride še Vesna Kovač, pa pride še David Amaro, tako da bo kar zelo pestro v tele sredi. Jaz upam, da ste odlično, super, fino, fajn, da že tudi odštevate malo do Božiča, pa novega leta. In koncerti se bližajo, tisti božični, novoletni, pa silvestrski in tako naprej. Pa smo rekli, nič, bomo pa malo povabili enega, ki bo nastopil zdaj čez par dni v Velenju na božičnem koncertu. Zvone Hranjec, živjo. Živjo. Dobro večer. Kako si kaj? Ja, v redu, ne? Že v nizkem štartu za petek? Ja. Ker smo imeli se še včeraj zadnje vaje, smo se malo pripravljali na program, da smo spisali, kaj bomo igrali, tako da smo pripravljeni. Pripravljeni. Ja. Superca. No, danes bi mogel biti tudi Matjaž Jelen tukaj, ampak je malo zbolu in držimo pesti, da se čim prej pozdravi, pošlihta, da bo glas tipi topi v petek, ni več velik časa, tako da upam, da bo, a ne? Jaz upam, ne. Če ne vem, kako bo pol koncert, ne? Ja, malo teže brez Matjaža, tako da Matjaž, ti držimo pesti. Čajček, evo, čajček pa limono, pa ingver. Drugače pa vi nimate problemov, vsi zdravi, vsi... Za enkrat smo še vsi zdravi. Vse drži, no. No je tako, tudi ostane. Deva mogoče malo v koncertu reči kakšno. Vsako leto se odvija. Kdo je letos? Kdo nas bo zabavil? Ja, letos bodo najprej začeli Varni Paljak, ne? Potem bomo mi Šato, potem so tudi Bigfoot Mama, pa na koncu Šankrok, ne? Superca. Evo, torej... V petek, 23. ta petek, zdaj zvečer se bo tole vse skupaj odvijalo. Matjaža smo imeli pripravljenega, da bo tukaj, da bo še kaj povedal, mogoče o Šankrokih. Vemo, da so veliko nastopali, vemo, da smo jih veliko videli tudi tekom poletja. In nač, mi bomo zdaj njihovo zavrteli skladbo Restart, potem pa se malo posvetimo še Šato in predstavimo tudi ten videospot, ki ga še nismo predstavili, ne? Kajti takrat je bil majčkan pred izidom, če se prav spomnim. Ja. Bomo to zdaj naredili. Muska. Night.
Evo, pesem Restart, tudi to verjamem, da boste slišali zdaj v petek. Je pa bilo posneto kot zanimivost v Rdeči dvorani ravno na tem božičnem koncertu, skoraj sem rekel sejmu. Zvone, evo, se tudi ti si bil Šan Krokoc, ne? Ravno ja, od leta 82 do 90, ne. V bistvu prve tri albume. Prve tri albume. Tudi večinski avtor in pol si naredil Šatoje. In evo, Šatoji so sicer z manjšo pavzo še do zdaj aktivni. Ja, nekaj manjša, ampak je bila kar dolga. Tako, diskretn, lepo. Ja, smo imeli res kar dolgo pavzo, ne. Ampak dobro, le, zdaj ste se pa, koliko ne, dve, tri leta nazaj, dve leti? Dve leti nekje, nekje ne? Nazaj, ne. Ja. Tako da zdaj snemamo nov album, to je sedmi studijski album, ki bi predvidoma enkrat po novemu letu. Ne. Mogel bi že zdaj, decembra, jezit, ampak se je malo stvari zakomplicirale. Tako da jaz računam, da bo to ja, januarja še vredno ne, ampak kak je februarja. Ne. Je super. A bo je to tiste zvezde vedo pa uspešnice, ja, ki so bile zdaj izdane že, kot singli, recimo trije? Tri single smo že dali ven. Ne. Prvi je bil pesmi stare, pesmi nove, pa zvezde vedo, pa še ena, ta zadnja. Solzami v raj? Ja, Solzami v raj, ja. Solzami v raj je pa ta čista zadnja. Ta je čista zadnja. To je tista, ki je potem nastala malo po tistem, ko smo mi imeli tukaj intervju, tudi video spot, mislim. Tako da ga bomo danes predstavili in verjamem, da boste vse tri tudi uživo zaigrali na koncertu. Ja, ne vem zdaj točno, mislim, da tih novih, sam eno bo od novih. A, sam eno? Ja. One stare, ta prave zažura, ne, ki jih vsi poznamo. Ja. To še ne poznajo, tak ne. Ja, da ne bi bilo, treba jih je držati, ne, ljudi, absolutno. Kar dobro ste jih držali tudi v Šeščah, ko ste imeli koncert, tam sem jaz na zadnje videl, je bil tudi en tak lušen, bom rekel, retro večer z avtomobili, pa še to so bili, pa so bili Neron, recimo, moj najboljši band slovenski, nikjer jih zdaj ni, dejte malo, fantje, no. Kaj, da sem še kaj pozabil, Gugu? Panda. Panda. Čudežna polja. Ja, čudežna polja, ne Gugu. Čudežna polja pa Panda. Super je bilo, več takih zelo. Ja, bilo je pa res fenomenalno vzdušje. Folk je res znal vse pesmi, ampak od vseh skupin. In od nas vse peli, in od avtomobilo, in od Pande. Mislim, prava publika, ne. Ja, super. Jaz upam, da se bo to tudi naprej malo razvijali in odvijali. Vsekakor ne. Za našo generacijo, pa za tudi vse mlajše, ki tole gledate. Dej mi malo še povejo, so vzami v raj malo te pesmi. Verjamem, da si ti avtor. Tako da, ja, mislim, da ni nekega dvoma. Jaz sem avtor in pač glasbe. Besedilo je napisal en naš kolega Boris Vratanar. Pa tudi avtor videospota, ne. Tudi videospot sem jaz. Posnel, ampak tam, kjer sem jaz v kadru sam sebe, sigurno nisem snemal, ne. Snemal še enega, drugega kameramana, ne. Pa sam sem tudi zmontiral, pa ne. Lej, deklica za vse. Pa produkcijo, a ne, delaš, pa ne vem, aranžmaje, pa joj, ne vem kaj, pa še za druge, tako da vse, si kar pridem. Ja, to rad delam, ne. To rad delaš, ja, se to, ne. Imaš v duši in težko kaj drugega. Ne, ne. Jaz sem začel sem jaz v Rudniku to, že davnega leta, ne, in sem kar hiter nehal. Sem rekel, to ni za mene, ne. Tak, da bo nisem vedel. A knap si bil, ali kaj? Ja, ja. Si bil jami noter, ali kaj? Jami, jami. Opa, ja. O, redo. Samo, veš, po drugi strani. Zdaj bi že v penziji bil. Ja, ja. No, se to sem zdaj mislil, zdaj bi že v penziji, pa en penzijo bi imel. Takole pa. Pa bi ni žal. Ne, seveda. Ja. Rock and roll je v bistvu tek poklico, vse nekaj. Ja, ja. Ne. Si začel s kitaro? Kaj si začel se malo bolj v glasbo posvečati, pa je bila kitara tista prva? Ja, vsekakor, kitara, ne vsej. A imaš kako za desničare, ker ti si levičar, ne? Jaz sem levičar, ja. Imam pa tudi, Jimi Hendrix varianta. Ja, je res, da je to malo problem, ne, ker če prideš v kakšno trgovino, si ne moreš kar pogledati, pa si izbrati, kjero kitaro ti je všeč. Ti moreš pogledati, če sploh imajo kjero levo. Ne. Ja. Sploh včasih so bile leve kitare velika redkost. Ne. Tu v Sloveniji se sploh ni dalo dobiti. Ne. Jaz sem vse kitare, ne, prvo Fender so iz Amerike dobil, ne, pol sem eno v Italiji kupil, ne, vse sem mogel venjeti kupovati. Ne. Posebej za pa še to posebej. Ja. Tudi cena verjetno temu primerno višja. Pa cena je bila vedno dražja. Ne. Aha.
Si probo kdaj obrnil tisto desno, pa naštimati? Ja, ja, to pa tako na kakih žurkah. Ne? Zdaj, če ja. Pridem jaz na kako žurko, je običajno desna gitara. Ne? Zdaj, če hočem jaz kaj zagrati, ne morem, ne, moram na kontra igrati. Tako da sem se naučil tudi na kontra. Ja, pa prav kontra igraš? Ja, ja. Oh, ampak to tako, pesmi za na žur, ne? Akorde, ne? Ja, ja. Solirati se ne da. Ne? Čeprav sem slišal kitariste, ne, ko tudi solirajo s kontra gitaro, ne, in to vrhunsko, ne. Ja, ja, ja. Jaz ne bi mogel to, pa sem probal, to bi mogel res veliko vaditi, ne. Dobro, pa da, se vadiš, lej, jaz se spomnim v tih časih, ko so še bila razna glasovanja, pa to, da so, veliko krat si bil tudi, ne vem, si potem kdaj res še zmagal, ampak nominiran za najboljšega kitarista Slovenije. Ja, in no, v glasbenih vodah ti veljaš za enega boljših. Ma no, no, jaz se nimam nider za boljšega, ne. A je pa res, da tedi je bilo veliko, sploh v reviji Antena, so bile stalno neka glasovanja za naj kitarista, naj bobnarja, ne, in je bilo polovedno tak, najboljši bil Borg, ker je res najboljši, ne, ja. Drugi sem bil jaz, ne, pol, ja. Od Kalifornije, pol je bil najboljši basist, ne, Cveto, najboljši naš, ne, pa tak in, ja. In za pevca, in za bobnare, za vse, ne. Ja, ja, se spomnim, vedno je bila ta borba, sploh tukaj v Velenju, ne, ker ste v boji ste iz Velenja, velenski pobi, in je bilo vedno Šankrok, Šato, Šato, Šankrok, a ne, vedno je bila ta... Neko, ja. Jaz upam, da zdravo, no, rivalstvo. Zdravo rivalstvo, ne, okay. Ja. Ne, tako da, ja, pa se pa še v Kalifornija malo štule v Anteno, pa za tretje mesto so bili, v redu je. Ja, nač, Zvone, kje ste snemali ta spot, oziroma kje si snemal? Ja, ta video spot je bil posnet ravne pri Šoštanju, ne, nek dvorec. Gutenbichl. Gutenbichl, ja. Tam vsi snemajo, ker je tako lepo ba je. Ja, in mi smo to snemali, mislim, to je bilo nekaj poleti, juli, in so tiste magnolije, veš, ne, cvetela in to je res ful dobro zgledalo. Ne. Ja. Pa tudi malo je drugačen videospot, ker prej smo vse snemali klasično, ne. Band se je postavil, bobnar, kitarist, basist, pa smo žgali, ne. Tu pa ni bobno postavljenih, ampak smo bolj ko ne jaz, pa Matjaž v spredju, pa še ostali so tako malo hodijo naokoli. Malo drugače. No. Malo drugače, super. Janč, Zvone, najlepša hvala za obisk. Ja, vidimo hvala. Se v tudi petek tebi, na koncert, z veseljem na koncertu in ja, v pričakovanju novega albuma, torej naslednje leto. Ne? Ja, hvala. Superca. To je to, so vzami, gremo v raj. Samo je noje, co ga po.
Večni žarek zavojit v droben cvet. Zdaj sem spoznal, zakaj bolje je, da grem nazaj, kako so za mi uraj. Evo, tole so bili Šato, mi gremo pa k Vesni Kovač. Živjo. Živjo, Igor. Kako si kaj? Evo, jo. Ma, super, jaz sem se pripeljala zdaj ne več zasneženih blok, ampak so bile pred časom precej zasnežene. Pri nas je namreč vedno tako, da ko se obetajo padavine, so vedno najmočnejše. Se pravi, Kočevsko, Notranjsko, to območje je vedno največ. In ga je kar konkretno zapadlo, tako da smo vajeni vsega hudega. Ok, iz blok, ne? Tako je, z blok, z blok. Ne iz blok, ja, ker greš bi, na bloke, tako, ne v... Tako, ja, ne greš, ja. Torej, zakaj pa ne govoriš po bloško? Tako sem se navadila, mogoče... Da, no, pa tukaj fajn te sliše, če poveš po... Pa pravzaprav ne govorim po bloško, ampak po crkavsko, ker sem izvirno iz Loške doline. Loška dolina je seveda na Notranjskem, lahko rečem tudi kaj po našem, ampak ne vem, če ima bo kdo razumel. Top, zastop. Top, zastopimo. Se poznamo Dolesa iz San Diego, ne? Ja, pa, veš, pa tako, če on tako Jure, govori, pa ga Jureta, ja. Tako. In večkrat pride sem, vse pove in vse ga razumemo. Verjetno je to profession... Sicer imamo pol od spodi, pod napisem. Ja. Verjetno je to professional hazard, ker delam tudi kot radijska spikerica na lokalnem radiju 94, tako da... ja, daj še malo reklame, koliko imate frekvence? Kdaj imaš program? No, se to pa lahko reče, kdaj imaš program? Ob nedeljah in ponedeljkih. Oh. Ja, in preklapjam med zborno, knjižno zborno ja. Izreko in med svojim narečjem in dejansko lahko večkrat rečemo, da mi, ki smo izrazito iz teh narečnih pokrajin, ko govorimo o knjižni slovenščini, dejansko govorimo drugi tuji jezik, ker je tako yes, drugače. Se strinjam, zato sem jaz rekel, ne bom se več matru, pa govorim po naše. Sam to ni nobene razlike med... Je, je, se sliš. Se sliš, Ana? Ana. Ja, Ana. Za vzorec. Ja, ne, se na naši rekel. Mogoče tudi zaradi tega, ker v Ljubljani delam. Ja. Ker v Ljubljani delam, no, a veš. No, no, ja, vidiš, ja, ja. To se navadiš. Zato bo pol povedal kolega tudi. David Amaro, ki pride pol sva sodelavca. Sem ga že ja. Srečala zunaj. Ja. Aha, ok, evo. Vesna, poleg glasbe, evo, zdaj sem zaravno zvedel, da si tudi knjigo. Kaj? Knjigo sem prevedla. Ja, gre za zgodovinsko pustolovski roman, tam okrog 400 pa 500 strani, kar obsežna zadeva. Ja, in govori pravzaprav o času vikingov in danskih vdorov na ozemlje Anglije. Tako da je kar brljiva, no. Je bil poseben izziv to, ampak se primarno sem tako in tako prevajalka in predavateljica strokovne terminologije po podjetjih in strokovnih šolah in potem še vse ostalo. Vedno recimo rečem, da je moj moto ali pa bi moral biti moto vseh ljudi, da si morajo najti delo, ki ga radi počnejo, ker potem nimajo nikoli občutka, da hodijo v službo. Tako da še vedno stojim za tem. No. Yeah. Se tudi pa, ko dobiš na koncu tisto plačilo, si misliš, laj, se hodim z veselja v službo. Ampak, je mal, a bi se kdaj, Igor, vprašal, a bi delal to, kar počneš, če te ne bi plačali? Ja, se delam. Okay. To sem pa zdaj Pandorino skrivico odprla. Ferrari od spredi, tako da, ja, helikopter me že čaka. Ne, ne, lej, SP imam, tako da veš, da moramo plačevati prispevke in bi bilo fajn, če in tudi se plačajo sami delodajalci. Tako je, ja. Ne, se sami ja. Bori za... Ja. Dobro, poznam to, ja. In prevajala si iz danskega jezika, kako? Ne, ne. Avtor je Bernard Cornwall, to je Anglež. In seveda sem prevajala iz angleščine v slovenščino. In kot rečeno, no, je bil kar izziv tudi zaradi določenih vikinških redov, ki jih v slovenščini ni in določenih izrazov sploh ni. Pač ni moč prevesti. Ja, tako, ne, sem imela okay. nekaj zagat, ampak sva z urednikom dobro rešila. No, tako, super. Da, kakšne stvari je treba tudi opisno, malo je treba ščarati. Tako, to je ta del. Drugač pa sem glasbena še vedno precej dejavna. Tudi učim se zdaj solo petje.
Karate še vedno. Čakaj, zdaj se učiš solo petje, ni malo prepozen, ti že imaš vsaj dva singla, kakor vidim tukaj. Le. Ne, to imam za ohranjanje kondicije pevske. A, okej. Okay. Kaj si še pa rekla? Ne dva singla, štiri. Štiri, okej. Okay. You didn't do your homework. Ne, dva imam tu napisana. Vem, da so že takrat bila dva, mislil sem, da imaš tri, priznam. Za enega sem se zmotil, ja. Nekaj si še mislila reči, pa sem te prekinul tako grobo. Ne, spomnim se. Najbrž je to tako pomembno. Okay. Bom pa jaz začel s tem, da te ta, mal, ta neka mitologija tudi mal privlači, vsaj ta estetika, ne vem, pri videospotih se vidi. Ja, sploh pri zadnjem enkrat preveč. Ja, no vidiš, tu sem pa naredil nalogo, tukaj sem si jih pa stokrat pogledal. Pa si, ali pa se ti je posrečilo. Ne. Gre za video spot, ja, ki smo ga snemali s to odlično ekipo Lenartom Kobalom. In gre za tak pop-rock komad, bi rekla, ja, kjer imajo svojo vlogo tudi, ne bom rekla, borilne veščine, ampak katane in dve mačeti. Dobila sem tudi dva izvrstna plesavca. Eden je svetovni prvak v latinsko-ameriških plesih, oziroma družabnih, drugi pa v latinsko-ameriških in sta se odlično odrezala, tako da je malo te mistike in energije dobre, bom rekla. Jaz nekako gradim na tem, da nisem pridna punčka. A dejno, ker imam tudi to pa ne boš preglisičila nekogar. Tudi vokal takšen, da nekako ne sovpada s tem, ampak ok, je treba razčleniti, kaj pravzaprav pridna punčka pomeni, ne? Ampak mislim, da bo to zgodbo za kdaj drugič, verjetno. Ja, za silvestrski večer. Recimo. Kaj bomo zavrteli? Enkrat preveč imamo zdaj napisano. Bi šel od zadaj naprej ali od spredaj nazaj? Vse čisto eno. Glede na to, da so štiri pesmi. Ja. Mogoče lahko kar začnimo z enkrat preveč, ker je zadnji singel. To bomo pa končala že s konjakom. Tako. Ja. Napisala sem ga s Kevinom Koradinom, kot tudi vse ostale pesmi. Tako da predlagam, da poslušamo kar. Seveda, pa malo potem povemo še kakšno, mogoče ne vem, je lahko kakšna anekdota ali pa kaj podobnega. Dobar. To pa zvemo. Mečkam kasnej, zdaj si pa pogledamo spot. Malo počasnej je, srce se ti ogreje, bolj vroče je tako. Preveč te zbežile, so drugim otujive, da vse bo mimo šlo. Ne reci, ne čakam, obrni svoj hrbet napaka. V mraku, ki pada, tvoja je voda nomada. Zdaj že ta bolečina, druga plat medalje. Občutek od svila, tvoje je zanimljivo. Pravijo tako, srce pa več ne zmore, že enkrat je lahko preveč. Tu si dolgo mislil in nisi si premislil, zgodilo se pač je. Upreš se mi lahko, a ne gre za to, rad imaš ta nikaj. Reci ne niham, ker ti sledi že od nekdaj. Nisi nedolžna, ampak veliko bolj prožna je. Zdaj že ta bolečina, druga plat medalje je. Občutek ucvila, tvoje je zanikanje. Enkrat ni nobenkrat, vedno pravijo tako. Srce pa več ne zmore, že enkrat je lahko preveč. Rekel zdaj, naj še počakam, ali to požar bo lasten prav, ali na poh. Znova mi pokaži, kako je, če te ne poznam. Igraj v se, pazi, ker preveč nevaren je pristan.
pogledali ste tale spot, vihtijo katane, pretepajo se skoraj. Ne, Bolj elegantno gibljejo, moraš reči. Ok, so bili elegantni gibljeni. A si kaj pogrešal, Igor? Običajno sem imela v drugih videospotih živali. Ja, tokrat volkove, pa ne, recimo, volkove, samo... Volkove, takrat s tistimi volkovi, ja, nordijski psi, ki so... Tistimi, kakvi psi so že bili nekaj tak prav posebni? Tamaskani. To, ja. Tamaskani, to so nordijski psi. To sem pogrešal, ampak lej si tako lepo plesala, pa ona dva zraven, da nisem malo spremembe, pa na začetku, če si bil mogoče pozoren, je bil slišati tudi glas Kanye. Kanye West? Ujede. Glasne. To ne ujeda, ja. Ne, tak pisk, ne, tako da nisem čisto pustila živali, je bila prisotna. No, le gleda, to naj bo ena stalnica. Ker tisti je bil pa res dober, s tistimi psmi, to je bilo pa noro. S psi. S psi, kaj sem mislil, s psi? Dejme nehi že ti popravljati, ne, spoh, ne, še ne govoril. Ne grem se več. Dejmo drug spot za vrtet, hvala lepa. Naslednji je David Tamaro. Ja, lej. Pač spet nazaj tam na Bloško polico, pa se druži nisem vedela, da se tako občutil. Čehi ali kaj že? Ne, kot javna osebnost, ne, moraš v bistvu približati se in verjem, da te posluša veliko mladine. In če boš napačno govoril, bodo ponotranili napačno rabo. In boš deloma, vsaj slovenske, soodgovoren boš. Vsaj slovenske. Ej, gledal sem sansko žensko, nisem vedel, gledam sanskega moškega, nisem vedel, gledam angliškega sanskega moškega ali slovenskega. No, to je pa, več to je bilo pod napisov. Res je. Pa, res, dejan sem se, le, angliški, sanski, a ne, slovenski. Ja, to pa je velik problem. Ja. Ne, ne gledam jaz teh stvari sploh. Slišim in poslušam pa, kako se pogovarja mladina in na kakšen način govorijo, tako da. Ja, valjda, ti pa alergična na to, ker, ja, ker sem pač profesionalno... samo klicana slovnična partizanka, da ne bom rekla nacista. Ne, gramar naci, se rečem, tako, tako ne, je. Ne, zdaj reče, biti fina, tako je, dejstvo je tako. Ej, če se pomudiva res pri spotu, v bistvu dva od treh igralcev, a sem prav rekel, ja, dva od treh, je sta tujca, ne, v bistvu, en Čeh je tam, pa... I tako je, eden je Slovak, drugi je pa Azijat, da mi je malo poskrbel za malo eksotike, bova rekla. Oba sta plesavca, eden latinsko-ameriških plesov, kot sem že prej rekla, drugi družabnih in sta bila presenetljivo spretna z meči. Dejansko, on je skakal kot Jet Li tam okrog. S tisto katano. Obladaš filme? Ne, sam njega sem se spomnil, kje car. Lahko bi tudi rekel mogoče Jackie Chan, ampak dobro. Aha, točno, ja. Tudi Jet Li. Sicer pa, moram reči, da sta bila res spretna. Jaz sem imela katano, ona dva sta imela mačete. In pravzaprav sem zdaj razmišljala, ko se je video spod vrtel, če smo imeli kakšen poseben pripetljaj. Mogoče smo bili precej na blizu med vrtenjem mečev in nas je moral kar producent lepo opozoriti, dajte paziti, ker to je vse, to je bilo vse zelo ostro, ne? Tako da... Ni odletel kak ut. Ne, ne. Ne, dobre. Tako da smo imeli kar srečo. Mogoče več sreče kot pameti, dobro. Dobro, ampak le, na konci pa izdelek izpadlo, super tako, izpadlo, ja, kako treba, snemali ste... Na Soči, a ne? Ja, kot si rekel. Tista lepa modra voda tam. Ja. V Škofljici je bilo to, ja, brez brzic. Brez tako brzic. Lepo turkizno jezerce zadaj. Ima tudi svojo mistiko in svoj čar. Tako da je bila to ena zelo lepa izkušnja. Je rada snemam v naravi, ker je neka, najbolj naraven setting, naravno okolje. Tako da mi je to zelo všeč. No, sej, če bi si radi pogledali še ostale Vesnine spote, pogledajte si na YouTube-u, tam je res dobesedno narava, taki ogromni, volkodlaki, skoraj res ogromni psi. No, to je gozdovi res, tudi, in, pa vse ja, možne oblike. Se mi zdi, kar sem nekaj dobro gledal ti spot, da sem bil še medveda, kako je predcaplal tam. Ne, ja. Se ti je zdelo. Zdel se mi je, da bi lahko bil. Ja, ne vem, lahko bi pa statist, bil, ker smo res, imaš prav, ker smo snemali v osrčju v blok in tam je se seveda bloke slovijo kot dežela medvedov in volkov in jaz sem seveda tudi že večkrat medveda videla, volkove pa samo enkrat, kljub temu, da so kar pogosti. Pa še to v živalskem vrtu, ne? Ne. Jaz, dva volkova sem videla dejansko pri nas, ki pa me nista videla, verjetno sem prišla, ker sem se z avtom približala po neki cesti in tudi psa sem imela seboj. In je bil takrat še mlad in se je zapodil za njima, ampak potem, ko je odrasel, je pa verjetno po vonju prepoznal, da gre za zveri in volkovi ubijajo pse, tako da to zna biti nevarno, ne? Ampak
ga imam vedno pod kontrolo, ker sem ga tudi sama izšolala. Svojega, ja, imam zelo rada lovsko kinologijo, bom rekla. No. Uh-huh. Tako da imam tudi nemškega prepeličarja rjavca, star je zdaj že 7 let. In je nekako na vrhuncu, bi rekla. Uh-huh. Uh-huh. Ok, lušno. Imaš še kakšne druge živali? Ne, zaenkrat ne. Papige? Ne. Ribice? A veš, to je tako bolj. No, to, ne, jaz sem bolj za res take stvari. Ne. Mogoče ja, si bom kdaj še kakšnega konja omiselna. Jezdi tudi znam, tudi... Sem hodila na nek tečaj, ko sem bila stara 18-19 let in to je tako, kot pri kolesu, ne pozabiš nikoli. Čeprav potem 20 let nisem nič jezdila, ampak ko sem za potrebe prvega videospota, sem šla na konje in 10 minut pa prideš noter. In je bilo, tako da si bila vsem tem času, vsaj enkrat na, recimo, tako, ja, na teden na kaki ježi. Tako. Dobro, kaj lahko še kaj pričakujemo od tebe? V naslednjem letu se že kaj dogaja, misli mogoče kak nov single, kak, zdaj 4 skladbe so že. Ja, nastaja oziroma se dogovarjamo tudi žanrsko, naj zaenkrat sicer ostane še skrivnost, pravijo sicer, da ni nikoli dobro pri žanrih letati z cveta na cvet, nekako je bolj zanesljivo in dobro, da se držiš svoje špure, jaz nekako tudi zaupam v svoj vokal, svojo barvo in v register, tako da bomo ostali v teh vodah, tudi še kaj z baladnim pridihom, in delamo naprej, tudi nekaj nastopov se že obeta, nekaj rezervacije, tudi že za prihodnje leto, tako da se dolgaja. Se dolgaja, super, dolg čas ni. Ne. Kje boš za nov let? Boš kje vodila kakšno prireditev? Ravno včeraj sem vodila neko večjo, daljšo prireditev, res je, zelo veliko vodim, veliko prireditev, tako da, ampak to mi je nekako, na odru se jaz precej naravno počutim, kot riba v vodi, tako rekoč. Nimam treme, človek se navadi tega tudi s tem, ko predavam, ko poučujem angliščino, sem stalno nekako izpostavljena, tako da potem se tega tako navadiš, kot vsakega drugega dela v bistvu. Če si z blok, pa tam, a veš, pleše z bokovi, medvedi tekajo po vrtu, si z njimi ravsaš, seveda, da ti je to mala malca. Okay. Od kaj pa je tisto odvodi? Karikiraš, ampak približno no, tako, pa, ja? Ampak dejansko, ja, no, nekje blizu smo. evo, zdaj pa ena, ki se navezuje na konje, a ne? Res je. Konjak. Mm-hmm. To je konjak. Prva skladba, ki smo jo posneli protokol s Kevinom in Cliffordom Goylom, Divje srce, nekako tudi s kavbojskim pridihom celo. Mm-hmm. Tudi Zvezde so konji, v videospotu in je bila to odlična izkušnja, ker je bila seveda čisto prva. Tako da to je Divje srce. To je to. Odlično. Bomo zavrteli zdajle. Vesna, najlepša hvala za obisk. Lepo previdno nazaj, ne, da ne srečeš kakšnega medveda, ki je... Ja, tako meglo ste imeli, se moram izpostaviti, da sem šla res čist počas, tako da zdaj bom šla verjetno po drugi smeri. Upam, da imela več srečanj. Ja, ja, res je. Dobar. Ampak super. Ja. Kot lani. Tako. Lepo se me uživaj in seveda vse dobro tudi v novem letu, pa ko bo kaj novega, se zopet vidimo. Slišamo. Tako. Hvala lepa. Evo, z veseljem. No, preden gremo pa na tale... Konjak, kako mi to... Ja, seveda. Moram pa še Dejana Tamšeta majčkan pozdraviti. Možakar ima 50 let, Abrahama je dočakal, tako da čestitke, bravo. In še enkrat toliko, ali pa dvakrat sej. To je to. Ko pa se vidimo, pa rečemo kakšno, a ne? Zdaj pa spod. V Bordeaux rdeči pridem in vzamem ti dah, kar naenkrat izgubiva občutek za čas. Dolgo sem tvoja skušnjava. Se tiho mi približaš in mi zašepetaš, pridi z mano, nežno rečeš, konjak roko mi daš. Njen je tvoj let in moj ogen.
Ker ne dokažeš primat, ko ti tu izrečem meje, volno stopiš do vrat. Jaz pa postanem strupina. Napade mi zasede, a pozabim, da si nepremagljiv v argumentih in te tvoje oči. Temina v njih ukroti me. Evo, in smo že nazaj, evo, to je pa moj radijski kolega. Lepo pozdravljen, David Amaro, živjo. Hej, veš kaj, imaš evo. Moj slabši profil, ne? Ne biti to... Helena Blagnena, ja prosim sem, te, no. Jaz sem, jaz moj, evo, tako, tako da, jaz gledaš. Bom skozi takole gledal in se s tabo takole pogovarjal, prav Igor. A si v redu drugač? Se cool. Ne, se je v redu, kar je, ne. Znaš, ti ne manjka, lej. Super je. To ne, kam imaš tole, kreten, evo ga. Ma ja, sem rekel, da ti dam dobrodošljico. Ja, dobro. Kreten, luda, aha, kreten, glavo. Da. Luda, glavo. Tudi to bomo slišali danes. Amaro pika si get your saksi lahko naroči svojega. Je pa drugače to naslov nove pesme, ja, da ne bo. Vem, vse bomo zavrtela. Da ne hodem okoli kao, sam kreten. Ne. A pa hodiš okoli sto. Ja, ja drugače ja. Ja. Okay. In ponovat so ful dobre reakcije, vsak je tako. Uh-huh. Kaj se dogaja, ne? Ja, ampak, ja, on, malo tak šok faktor. A ne boš verjel, da sem jih dele, od kdaj smo dva tedna, sem je že kar lepo prodanih tudi. Ja, ne? In sem bil tako najprej, a bi mi dalo prodajo nekaj tazga, uh-huh. ki piše na majici, uh-huh. kreten. Uh-huh. Pa dajmo, if you go in, pač pet čist ja, all in, ne? Tako. In, ja. Ja, ljudje mi je všeč, da so kreteni. The best, originalno, nimaš ja, kaj. Za božička, ne? Za božička, ja, odpre pa kreten. Svojemu okay, možu. Hvala. Jaz sem svojemu fantu že dal. Si dal? Ja. Je bil vesel. Zelo. Veš, tako se izkaže ljubezen. A, to je to, ja, da mu reči, da je kreten. Super, ja, lej. Se pa skuhaš, pa kaj fanga. Pa. Ne, nisem jaz taki kuha. Ne kuhaš? Ne, on je taki. V bistvu ne, sej v bistvu ne jeva niti toliko skupi, ker je on velik športnik mm-hmm. in vse veš, kako je mm-hmm. to. Pa dobro, sej ti tudi, a si še plesal, se še aktivno kvariš? Ne, s plesom ne, ampak ja, športam pa vse, ampak no. ne pa zdaj tako, da bi... Da ja, bi se, na profesionalni ja, ravni. Ja, da bi zdaj nekaj gledal toliko svoj jedilnik, pojem kako čokolado, no? Aha. Tu in tam. A v redu, lej, dober si, držiš se, jaz tudi pojem kako čokolado, ne, 250 gramsko. Ja? Tu pa tam, naenkrat. Ja. Ja. Ej, daj mi povej, preden zavrtima tega le kretena, kako se ti kaj zdel, ko si bil v Velenju na koncertu? Na... Ine Serbus pa ti. Tako, na Prižigu Luč. Pa je, da je bilo, sem videl jumbo plakate po mm-hmm. Velenju, pa sem videl, oh, kako cool. Ja, ful dober, jaz moram povedati, da sem mal bil tako... To je trg, jaz imam tudi malo, kar se tiče mojega repertoarja, grem tako proti Balkanu in potem sem videl, da to v Velenju ni toliko problem, so vsi vse znali. Seveda, se pa če si in sem bil tako, ja, ful dober, ne, moje pesmi so pel najne zines, najne duet, pa tako in je mm-hmm. bilo res, ja, res lepo videti se. Jaz sem mene 15 let nazaj, ker sem bil še mulc, kar velika, že nastopil v Velenju, pa mm-hmm.
Pa očitno se ljudje me še malo spomnijo takrat. Ja, ali pa zdaj tako popularno tole, kar si naredil v zadnjem času, lej, da boš moral spet priti kaj mim. Ja, pa mojem leko, kar vse se, pa ja, če pridem mim, če se plača, pridem. Ja. Ne, se se hecam, a si kje za Silvestrovo? Ne, za Silvestrovo bom pa nekje doma, verjetno. Ne vem še, ali bomo šli kako kočo ali nekaj, kaj pa vem, bomo videli. Okay. Dobro, dajmo mi dva zdaj zavrteti, da ne bomo se imel preveč pogovorili. Ja, rad govorim. Čas minu, ja. Ja, se dva taka najde, tako za Žubodrata, pa se veš radio pa to. Kreten, torej zavrtimo, pol pa bomo malo povedali tudi o spotu. Ko ti brani, idi drugom, nisi meni ti od Boga dar, baš si kreten, sebi ružnom, u propasti si dobru stvar. Luda glavo, šta ti je amaro, luda glavo, stani malo, vidiš da je džavo, luda glavo. Ko ti brani, idi drugom, nisi meni ti od Boga dar, baš si kreten, sebi ružnom, u propasti si dobru stvar. Ko ti brani, idi drugom, nisi meni ti od Boga dar, baš si kreten, sebi ružnom, u propasti si dobru stvar. Baš si kreten, baš si kreten, ma baš si kreten, u propasti si dobru stvar. Ja, o mene, zašto nisam Bože ja za žene? Luda glavo, šta ti je amaro? Luda glavo, ko ti brani, idi drugom, nisi meni ti od Boga da. Baš si kreten, sebi ružnom, u propasti si dobru stvar. Ko ti brani, idi drugom, nisi meni ti od Boga dar. Baš si kreten, sebi ružnom, u propasti si dobru stvar. Baš si kreten, baš si kreten, ma baš si kreten, u propasti si dobru stvar. Ko ti brani, ko ti brani, kada si kreten prazan bez mene. Duša ti je zlo. Ko ti brani, ko ti brani treći za redom viski sa ledom, tvoj dobitak moj je promašaj. Baš si kreten, baš si kreten, ma baš si kreten, u propasti si dobru stvar. Kreten, baš si kreten, baš si kreten, upropastio si dobru stvar. It's a wrap! Kratko. Ja, ja. Dobar, ne? Ja. Se lahko poveva, a ne? O čem? O videospotu, o tvojih akterkah, ne, ki so tudi ena od najna sodelovka, a ne? Ma, veš kaj, cel ta cast ljudi v videospotu je kar poseben v tem, da je... Ja, ena izmed njih je Ondina Kerec, ki dela tudi na Radio Antena, kjer tudi jaz imam svojo rubriko Quickie, lahko si pogledate na YouTube. Za ta radio potem moj fant je noter tudi, ki kaže svoje mišice, pa Nika Krmec, ki je skupaj z Ondino kaže ta gole riti. Ja, jaz sem pogledal že ta spot, ampak šele zdaj sem skontil oziroma mi je David povedal, da je to sodelovka in zdaj bomo čist drugač gledal na njo. Zdaj si ne morem te scene iz očija, veš, ven dat, ne? Zdaj, ko mi jutri pršel, bom kar tako živjo. Zdaj si dal rit k obrazu. Voda, ja, lušno, ste se verjetno ful zabava, ne? Družba je že ta prava. Ena glavna stvar, ki je meni zelo pomembna, jaz sem v tem poslu res od malih nog in sem tudi nekdo, ki zelo vzame energijo od ostalih ljudi in če kaj ni v redu okoli mene, kar malo padem dol in mi ni cool. In meni je zelo pomembno, da ko grem na nastope, ko snemam ok, da je res energija, vibe v redu in tako tudi izbiram ljudi, ki so okoli mene. Tako da sem izbral
prave, prave ljudi na, za ta video spot, ki so držali energijo gor in smo res, tako kot si video spot, žurali. Pa to, pač to je bilo čisto res žurka, žurka, žurka. In, the best, ja, to je fajn. Imaš pa tudi dobre spomine na ta spot. Pa, ja, vidi se ti swipe potem tudi, ko gledaš. Dejansko, ampak to se res čuti, no, to se res čuti, ker imam projekte, ki iz preteklosti še kaj, kjer ne vem, ne vem, kako se to čuti, ne vem, kje je ta energija, ampak do človeka pride, no, tako da. Ko pač nekaj ni v redu, jaz nisem oseba, ki zna to skriti in pač nisem, trudim se. Sam je malo tak, tak neprijeten nasmeh, ko sem... Aha, tak bolj grenaka, grenak, ne? Grenak, ja, ja, ja. Tako da to je dobro in slabo, da si kao iskrena oseba. Ja, res, dejansko. Daj mi povej, Kreten se kar dobro prejel, no, kakor se mi zdi, res, še pred mogoče pol leta bi ti rekel, jaz se... Težko, da ga bom pa slišal na kateri radijski postaji. Ne? Ampak tudi zdaj je šla Slovenija že malo naprej, ne? In ima tudi za tako musko eno radijsko postajo. In ja, zdaj sem, verjetno zdaj se zadeva kar odpira. Zdaj so odprli eno novo radijsko postajo, Best FM, ki to si vrti. Veš kaj, ti bom rekel, da nasplošno smo mi tisti, ki te karkoli že barriers, ko se reče, meje moramo malo premikati in tako naprej. Če sem nekaj naredil s tem videospotom in s to pesmijo, ja, jaz upam, da sem. Tako da, ja, vidi se malo razlika kot pa izpred let, no, tako bom rekel, mogoče še celo kot pa dve leti nazaj, ko mogoče ne bi bil toliko suveren, da dam gole riti pa, pa mišice svojega fanta v video spot. No, se takrat ga še nisem imel, ampak. No, evo, vidiš, ja, takrat bi lahko ti bil, ne? O, hvala. Ja? To so mišiči, to so nabildani, ja, zato pa se ne vidi, kaj črno, no, ampak ja, vem to, prav dec. Črna se nosi z razlogom, ne. Ja, čak se ti si tudi cel črnem. Ja, veš, ja, ja, imam, ja, non sem, ne, malo skrivam, kaj. Ja, ja, ti pa res, ja. Da sem se najedil, okay. Od tiste čokolade, ki si zjutri pojedel za zajter. Drgat se tudi pri nas suhcih, potem ta čokolada zelo hitro zna opaziti. Povedal, ne? Daj mi povej še malo o tvoji karieri. London, tujina, ne vem, ti še kaj gre po glav, ali si se zdaj čist tukaj v domačiju rekel, ne, tole zdaj hočem pa rasturati slovensko sceno? Manchester, sem v Manchesteru živel 6 let. Ja. Gre mi po glavi večkrat, to je obdobje življenja. Jaz sem kot odrasla oseba dlje živel tam kot klet, kot da jaz sem se cel svoj razvoj naredil tam. Priznam, da sem v zadnjih 3 letih kar se malo iskal v prilagajanju spet na novo državo. Kao staro, kjer sem rojen, ampak je to spet malo drugače in sem se spet malo iskal v zadnjih 3 letih. V tem kaosu, kdo je sem in tako naprej, ampak sem se odločil in sem videl, da je res prava odločitev, da sem nazaj v Sloveniji, ker srce, kultura je pač le tu, ne, tako da tam, ko sem bil pa tam, je bilo izredno dobro in sem dobil milijon izkušenj in tako naprej. Pogrešam gospel glasbo, recimo, iz tam, zelo, zelo, zelo je pogrešam. Ampak veš, pač, srce je tukaj, moja karijera je tukaj, prijatelji in tako naprej. Nisem si pa mislil, ko sem živel tam zadnje leto, da bom jaz kadarkoli živel nazaj v Sloveniji. Tako da mi je bilo tako neverjetno. Ja, če prideš iz enega milijonskega mesta, več milijonskega mesta Manchestra nazaj v Slovenijo... Pač jaz res nisem mislil, da se bo to kadarkoli zgodilo. Tako da sem jaz tudi, ko sem prišel v Slovenijo, tako malo nonšalantno sem prišel na obisk, ja, hi, bye. Like, vesel, da grem, ja, in tako v lajfu vas ne vidim več sam, veš, ko si malo tako. Pa sem pa dojel, da ko sem prišel na oddajo Znano brez ima svoj glas, takrat, ko sem me povabil, da je to moja država in da je tle. To so tudi moje ljudje pa kultura. Narediti si bazo v svoji državi, v svojem kraju je najlepšo. To je to, ja, absolutno. Ja. Absolutno. Dobro, Davida, naj ne povozi čas, zdaj pa še krenula priča, še ena taka. Ajde, še eno. Stavi. Dajmo še eno, ajde, pa po še eno. Pa še eno. Aha. Priča kog ja to volim, deli bi znati zbog koga gorim. Krenula priča kog ja to volim, daj mi znati nikog ja molim. Nekad volim biti sam, ali ne baš svaki dan. Noćas lutam, tražim mi selik evangelik. Nema nikog, a ja već imam 25. I ko leto mrzim zimu, oh.
hoću preokret. Krenula priča kog ja to volim, deli bi znati zbog koga gorim. Krenula priča kog ja to volim, daj mi znati nikog ja molim. Krenula priča kog ja to volim, deli bi znati zbog koga gorim. Krenula priča kog ja to volim, daj mi znati nikog ja molim. Nekad volim biti sam, peva mi se Đurđev dan. Noćas lutam, tražim mi se lik evangelik. Sad se pitam zašto me mami bol što ljubav je. I ko leto mrzim zimu, hoću preokret. Evo, to je to. Snemano na edinem slovenskem otoku, a ne? Kaj, Krku? Ja. Ne, pa ni to Krk, a ti si rekel Krk, ne? A ni Krk, tam je bil Krški most. A veš, jaz sem se pa strižil, ne, ne, Pag je. A na Pagu si bil? Na Pagu je to snemano, ja. Okej. Okay. Je pa bilo vse med korona snemano. Se vidi, tako... da se ful menima vmes pa ni. Ja, pa pa sploh ne. Pogledamo na pol, ja. Mi smo se pa izdali. Ja. Na Pagu je snemano, pa, pa med korono je bilo to vse snemano, pa vsi te parti, komadi, glih, to sem te rekel, zdaj ja, med pauzo. Dajmo narediti en party komad. Partija sicer ni, ampak le. Ja, takrat sem kar tri izdal v letu 2020 in pa sem rekel, ojoj, to ja. Pa ne vem, če bo dober, ne. Tako da pa v 2021 niti enega komada nisem izdal, ker, so, ker smo pač bili v koronskem svetu in sem rekel, dajmo. Tako da ja, jaz sem nazaj v Sloveniji tri leta, moja karijera je v bistvu večinoma koronska. Korona, ja. Ja, koronska, ja. Ja, koronska. Ampak dobro, se zdaj se pa malo odprla, se ni. Ja, zdaj se je odprla, ja. Se ja. Tudi glede teh koncertov po vsega. Smo kar, evo, zdaj kar nastopamo, ja, zdaj kar v redu. Je kar. Ja, tako da ni panike. Zine Serbus, veliko nastopaš, imate tudi duet, ki ga bomo za konec zavrteli. Ja. V Velenju sta nastopila skupaj, se dobro razumete, imate eno tako skupno zgodbo ali pa neko energijo, ki vaju... Ja. Mislim, da je stvar, ki ljudje, ja, ja, mislim, ja. Da je stvar, ki ljudje prepoznajo ta, da sva mi dva bila frenda pred tem, ko sva, ne vem, ko je ona postala Ines Erbus, jaz pa David Amaro ali kakorkol. Ona je bila tudi moja best friendica, že od 15 let smo frendi, no, tako da ni to, to je pač okay. 12. leta naprej. Ja. Tako da pol je pa bil logičen korak, da posnameva eno balado oziroma eno pesem skupaj in je stala kati dotaknem usne med korono, takrat decembra. In se je takoj med ljudmi prijela. Ravno to so govorili, no, kao, koliko sta ljuštna, koliko fajn pašeta, koliko sta. In pol, ja, tako da je se čuti ta energija, ja, najna, I guess. Je, boste še kaj sodelovala? Se sva enja še izdala, baš je glupo biti sam. Bi ga don, sam sem bil tako, gremo kati dotek nemusne, ker je slepa pesem za zaključiti večer. Sva izdala še eno, ampak mislim, da zdaj za kako leto ali dve sva zaključila. Da ima pač vsak svojo karijero še. In nastopava pa ful skupi. Nastopava pa skupaj, jaz se to smislu pa ful skupi in je nama najboljš tudi, ko gremo skupi nekam, zato ko je to res tvoj človek. Mi da sva res en drugega poznava od troških nog in je to pač malo drugačne, tako da je to... Super. Ja. Ja. Lepo iti na te nastope vse. Evo, vidiš, v 2023 pa ti želim seveda čim več nastopov, novih singlov. Daj Bože, uspeha. Ma uspeha, to je, tako. Pa zdravja.
Zdravim, pa sreče. Sreče, pa veselja. Svega, sve veš tega lepega. Bo da, pa ko bo kaj novega, upam, da se spet vidiva. Ja, jaz upam, kakšen. Da pridem enkrat kmalo z albumom, a veš. Ne? Ok. Kar kmalo, ampak... A jih je že dovolj, se že nabira počas tista kritična masa. Ma ja, nabira masa. Se, pa glih sem razmišljal prej v avto. A izdam zdaj vse te komade, ki sem jih že izdal, pa dam na album, ali naredim pač vse nove komade. Ker aha. To mi je pa tudi malo tako brez veze, kaj dve leti, če sem izdajal komade, zdaj boste pa slišali album, vse komade. Komade, ki sem jih že izdal. Ja, pa lo daš the best of. The best of, ja. Yeah. The best only. Only. That's all you have. Tako da bom še videl, ampak ja, zaželi mi vse lepo, Igor. No in poti zaželim se, da vse tudi lepo. Tudi jaz tebi. In hvala lepa. Si srečen? Sem. Zadovoljen? Pa gre, ja. Pa ja, dobro, ja, saj ja. Nekdo. Guramo, le, vedno je lahko še boljš, ne. Tako da vedno pa tista aspiracija v novem letu, bo pa še malo boljš. Ne. Ja, no. No zmaga. Ja, neče, vam pa tudi vse najlepše, srečno. Tako, ja, lepo se mej, ja, hvala ti enako. Za obisk in za konec čine Serbus z Davidom, kad ti dotakne musne. Mi se pa poslovimo do naslednje srede, ko prihajajo Vatra, Imperi, pa Nina Lampret. Evo, to je to. Lepo se mejte, uživajte v sredi. Čau, čau, kar je ostalo dnje. Tvoj je osmijeh, moja pjesma i moj san. Ona pjesma s kojom počinje dan. Ti si razlog zašto pjeva, zašto uvijek smijem se. Ja bez tebe ništa nemam, a kraj tebe imam sve. Kad ti dotaknem usne, kad poljubim te, ko da dotaknem nebo i anđele sve. Kada slomiš glavu, kraj zašto uvijek smijem se. Ja bez tebe ništa nemam, a kraj tebe imam sve. Kad ti dotaknem usne, kad poljubim te, ko da dotaknem nebo i anđele sve. Do smjeha.